Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Dobro jutro, lepo pozdravljeni v današnji zdravstveni svetovalnici. V našem studiu je primarij Tatjana Kofol-Bric z Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Pozdravljeni. Dobro jutro vsem poslušalcem. O raku želodca, o bakteriji, ki ga v največji meri tudi povzroča, in o načinih za to, da bi to bakterijo čim prej prepoznali, bova spregovorila tudi v povezavi s projektoma, v katera je Slovenija vključena. Verjetno ste, spoštovani poslušalci, že slišali za to, da poteka. Začelo se je v Mariboru, zdaj tudi v Ljubljani presejalno testiranje. Gre za pilotno raziskavo in mogoče začneva najprej samo boleznijo, torej rak želodca, kako pogost je in kdaj ga lahko sploh zaznamo ali ga lahko, kakšni so simptomi. Rak želodca je v svetovnem merilu zelo pogost. To je peti najpogostejši rak v svetovnem merilu, v Sloveniji pa ni več tako pogost in je deseti najpogostejši rak, ampak še vedno vsako leto zboli okoli 450 ljudi in odkrije se jih pozno. Tako, da jih veliko tudi umre. 350 ljudi na leto pa zaradi tega raka tudi umre, tako da je preživetje po odkriti bolezni zelo slabo, pod 30%. Petletno preživetje je pod 30%. To pomeni, da nekih posebnih izstopajočih znakov ni sploh v začetku bolezni, ne? Zelo dolgo se rak razvija brez težav. Potem pa pride do težav, kot so tiščanje v želodcu, v žlički, pekoče bolečine, napihnjenost, tudi slabost, bruhanje, prebavne težave. Ampak to je lahko zelo pozno. Eden najpomembnejših simptomov je pa to, da smo zelo hitro siti, ko pojemo manjšo količino hrane, zgodnja sitost. Smo rekli. To je en tak zelo tipičen simptom, da je rak že napredoval. Tako. No, seveda, kot smo rekli tudi v napovedniku, je bakterija, Helicobacter pylori, tista, ki je povzročiteljica tega raka v veliki meri. Ne? Zakaj gre? Kaj je ta bakterija? Bakterija je edina, ki lahko v našem želodcu, kjer je zelo kislo, preživi. In naseli se v želodcu z okužbo, ki jo dobimo že v zgodnjem otroštvu. Potem pa ta bakterija v našem želodcu dela kronično vnetje. 20% ljudi čuti, da se jim nekaj dogaja, večina pa nič ne čuti. In to kronično vnetje postopoma z leti, kar desetletji, lahko pripelje do takih sprememb, da nastane rak. Rekli ste, v otroštvu se lahko okužimo, kaj pa kasneje v življenju lahko pride do okužbe s to bakterijo? Zelo redko pride kasneje do okužbe. Možno je, recimo, če zelo zamenjamo naše bivalne pogoje, standarde, recimo, da gremo zdaj živeti med neke nomade ali v Afriko. Kje pride pravzaprav do te okužbe? Okužba je v bistvu prenos, ko se reče, iz blata skozi usta. Ne? Mm-hmm. To je lahko ali s hrano, zelenjavo, ki se zaliva s kakšnimi gnojnico, ali pa recimo pri otrocih, ko se duda, jim slini podaja. Pade na tla, recimo. Ja, ni na tla, to že težko, ampak aha, prav iz slino. A ne? Aha. Ja, ja, in to so ti načini okužbe, se pravi, ta bakterija je zaslužna za težave kasneje lahko. V kolikem odstotku se okužba z bakterijo potem odraža v razvoju raka? Ta delež pravzaprav ni velik, vendar pa je rak želodca tako huda bolezen, da si želimo tudi to preprečiti. Nekje 3% okuženih dobi raka, vendar pa
bakterija ne povzroča samo tega. Ne? Pri nekaterih ljudeh pa že zelo hitro povzroča težave, ki jim rečemo, ne vem, želočne težave, rane na želodcu, ali pa tudi take znake vnetja, kot so napihnjenost, zgodnja sitost tudi. Tako da kar marsikateremu človeku povzroča težave, ki so lahko včasih tudi precej nenavadne, a ne, tudi, ne vem, migrene, na primer. Dobra novica pa je, da se ob zdravljenju te okužbe potem te težave nehajo, ne? Ja, tako. Ljudje, ki imajo to ozdravljeno, so pač poročajo o tem, da je uspešno, a ne. Zdravljenje pa je z antibiotiki. In prav tako je uspešno potem preprečevanje razvoja raka, če se okužba z bakterijo pozdravi. Kakšen je ta odstotek? Predvsem gre za to, da je treba ujeti še pravi čas. Zato smo mi tudi raziskavo povabili ljudi, ki so stari 30 do 34 let, ker pri njih predvidevamo, vsaj v veliki večini, še ni prišlo do tega, da bi v želodcu nastale take spremembe, ki se jih ne da več popraviti. Zato pač literatura pravi, a ne, da pri 70-ih ljudeh, ki smo jih pozdravili, smo preprečili enega raka. Ja, zdaj ste že vstopili v ta projekt s presejalnim testiranjem. Morda še tole podatek je, da regije Srednje in Vzhodne Evrope nekako beležijo najvišjo pojavnost raka želodca. Zakaj? Zakaj vzhod? To ni prav v celoti znano, zakaj. Ni znano. Zelo visoko pojavnost raka, zatudi imajo na Daljnem vzhodu, Japonska, Koreja, tam je rak rak želodca najpogostejša rakava bolezen. Ne? Tako da, tudi pri nas v Sloveniji je več raka želodca na vzhodu? Ja, tudi to drži. V vzhodni Sloveniji imamo večjo incidenco raka kot v zahodni Sloveniji in bolj, ko gremo proti vzhodu, v Evropi več je raka želodca. In ni znano, zakaj? Nekaj se seveda povezuje z nekimi sanitarno-higienskimi razmerami, kako so se izboljševale, tako da pač razviti svet ima manj raka želodca. Ne? Tako ste zato postavili tudi začetek pilotnega testiranja v Maribor na vzhod? Pravzaprav ni bil to razlog. Ni bil to razlog. Predvsem je šlo za to, da smo za raziskavo rabili kar veliko inštitucijo, kjer lahko povabijo precej pacijentov, no, naenkrat, ne, v če bi šli k posameznim zdravnikom, bi precej časa rabili, da bi prišli do nekih številk, ki smo si jih zastavili za raziskavo. In te so? Koliko jih želite povabiti? V zdravstvenem domu Maribor bi radi, da se nam odzove 2000 ljudi, ki smo jih povabili, v zdravstvenem domu Ljubljana pa 3000 od tistih, ki smo jih povabili. Spremljate jutranjo svetovalnico, 01-512-10-00 je naša telefonska številka za vaše vprašanja. Morda ste tudi sami med tistimi, ki ste dobili vabilo na to presejalno testiranje oziroma pilotno raziskavo in vas še kaj zanima. Primari Tatjana Kofol-Brit z Nacionalnega inštituta za javno zdravje je danes naša gostja. Pa reciva nekaj o tem, kako pravzaprav komunicirate, kako vabite na testiranje. Na testiranje smo povabili izbrani vzorec oseb v določeni starosti, ki imajo izbranega zdravnika ali v zdravstvenem domu Maribor ali v zdravstvenem domu Ljubljana. In vsi ti so dobili vabilo po pošti na svoj naslov, kjer smo jim razložili, kaj delamo, zakaj je to pomembno, kako bo to njim koristilo. Ne, ker oseba bo na ta način s tem testom izvedla, ali je okužena ali ni, in če je rezultat negativen, je pravzaprav lahko sigurna, da nikoli nima in tudi ne bo imela okužbe s Helicobacter pylori. Ne. Je ena skrb
je ni več potrebno imeti. Pri okuženih pa bomo zdravljenjem preprečili, da bi imela posledice z kasnejšim nastankom raka. Mm-hmm. Torej, postopek je torej kakšen, ko se nekdo odzove vašemu vabilu, kaj sledi? Ko se odzove vabilu, bo poklican iz ambulante svojega osebnega zdravnika, da pride v laboratorij svojega zdravstvenega doma na odzem krvi. Se pravi, to je to. Bakterijo se dokaže z odzemom krvi? Da, gleda se protitelesa v krvi, ja, za to bakterijo. Se ste že nakazali, ampak vendarle, zakaj je ta starostna meja 30 do 34 let? To je zato, ker bakterija v želodcu povzroča spremembe in v tej starosti pač raziskave kažejo, da še ne pride do sprememb, ki se jih ne bi dalo popolnoma popraviti. Se pravi, kasneje pa pri starejših ljudeh pa lahko pričakujemo, da tudi že imajo neke spremembe, ki ne bodo nikoli popolnoma za zdravljenje, čeprav jim bo zdravljenje recimo okužbe tudi koristilo. Bo nekoliko zmanjšalo tveganje, vendar ne popolnoma. Še vedno je bolje, da bi bakterijo tudi v kasnejših letih odstranili? Ja, absolutno. Absolutno. Kako pa je z dokazovanjem te bakterije v kasnejših letih? V kasnejših letih prav tako lahko naredimo test. Ponavadi se dela test iz blata proti telesa ali pa dihalni test. Vendar pa v kasnejših letih se zelo priporoča, da se opravi tudi gastroskopija, če ima oseba težave. Zakaj? Ker je morda že prišlo do sprememb, ki jih je potrebno najdeti in potem zdraviti drugače. A ne? Aha. Se lahko zgodi, da je bakterija že pustila svoje in je ni več mogoče zaznati? Tudi to je možno, ker kronično vnetje spremeni okolje v želodcu, ki potem ni več ugodno za to bakterijo, ki ima zelo rada kislo in potem pridejo druge bakterije, ki nadaljujejo proces sprememb. In se jih s tem testom več ne zazna. Tako. Nič ena, 512, 10, nič prele sva ostala, torej pri tem postopku, ko se odzame kri, potem se pregleda in se vidi. Če bakterije ni, je vse v redu, ne? Če pa je, kaj pa potem? Če je test pozitiven, lahko bakterija je, je pa tudi možnost, da je ni in je nekoč bila, pa je že zazdravljena. Zato se naredi potem še potrditveni dihalni test. Ki izgleda kako? To je pa treba dihati v en poseben tulec, kjer se potem naredi začetno dihanje, potem se pa z pomarančnim sokom sproži delovanje želodca, aktivacija, da se helikobakter sprosti in ga pri drugem dihanju zaznamo kot razliko od prej. Pravi, ga izločimo, jo izločimo z dihanjem. Ja, tako. Mhm. No in če je tudi pri tem testiranju potrjena, kam boste napotili takšnega človeka? Zdravljenje je običajno, tako da napotitev je samo k osebnemu izbranemu zdravniku. In kako poteka zdravljenje? Zdravljenje je 14-dnevna terapija, kar kombinirana, rečemo 4-tirna terapija, ker sta vključena dva antibiotika, zaviralec protonske črpalke, to je, ko rečemo, zdravila proti kislini, in še dodamo bizmut, ki tudi neutralizira. Ja, tako pravzaprav z nekimi dokaj običajnimi zdravili pozdravimo vzrok, najpogostejši vzrok raka želodca. Drži. Na ta način terapija za nekatere ni tako enostavna, ima kar nekaj stranskih učinkov, ne, če rečemo dva antibiotika, ampak poskušamo z navodili čim bolj pomagati, ne, da tudi opozorimo na te možnosti. Kakšni pa so ti stranski učinki? Ja, od teh običajnih, pač malo slabo napetost v želodcu,
Tako da, kar je lahko nekdo doživljal že prav zaradi same bakterije. Že tudi, prej, tudi, ja, nekako kar podobne. Ja. Nič 1-512, 10, nič, nič. Zdaj le se je oglasil telefon, tako da prosim, da si nadenete slušalke in bomo pozdravili koga. Lepo zdrav, dobro jutro, Radio Ognjišče tukaj. Dobro jutro, Dominika Vernjak pri telefonu. Pozdravljeni. Lepo zdrav obema. Hvala za ta izhodišča, ki mislim, da so zelo potrebna. Mar se kaj ne vemo, ko imamo težave z želodcem. Tudi moja hčera, stara 34 let iz Maribora, veliko krat čuti po, ali pa je zelo hitro napihnjena, ko je, se tudi potem jutaj sploh ne upa prav jest, ker je potem težko dela v službi. Tako da včasih spusti obroke prav iz tega razloga, ker ima krjo tišči ali pa tako se tudi napisnjena. Bi bilo možno, da bi tudi upravila ta test ali bi bilo smiselno? Uh-huh. Torej 34 let je še v sklopu tega projekta? Vzorec naš je izbran in je nekak naključni vzorec, tako da v samo raziskavo načeloma ne vključujemo več oseb, vsaj zaenkrat ne. Je pa z temi simptomi ona prava kandidatka, da se testira. S takimi simptomi je ona upravičena po naših smernicah gastroenteroloških do obravnave. Se pravi k svojemu zdravniku, ki napiše napotnico. Tak, nobene napotnice, samo napoti v laboratorij, mislim, napotnico za laboratorij, ja. Uh-huh. Napoti v laboratorij, ja. Hvala lepa, pa vse dobro, želim srečno. Hvala tudi vam, gospa Dominika, lepo zdrav, Dravograd. Ja, tule je potrebno potem ločiti nekaj, je pilotna raziskava o tem, kam naj bi pripeljala še nekaj več kasneje. Drugo pa je potem, to verjetno zdaj veliko ljudi zanima, kako bi sami pri sebi razčistili, bodi si so kakšne težave ali pa jih preprosto skrbi. Drži. Veliko vprašanj dobivamo. Načeloma je zdaj tako, a ne, v našem rednem programu, naše zavarovanje, omogoča obravnavo vsem, ki imajo kakršnokoli težavo. Popolnoma brez težav ljudje pa niso upravičeni, zdaj, da bi jih kar testirali, ne, izven te raziskave. Tako da vsak, ki pa ima težave, je pa zelo dobro, da se posvetuje svojim zdravnikom in tudi spomni, ne, da morda bi bilo pa dobro to pogledati. Ja, se pravi, sama preiskava oziroma določanje, ali bakterija je ali ni, ni nič posebnega, ne? Ne, gre, se pravi, zdravniki se odločajo med testom iz blata ali dihalnim testom. Uh-huh. Kakšen je odziv na, zdaj greva spet k raziskovanju, k tej pilotni presejalni izkušnji, ki ste jo začeli v Mariboru, zdaj mislim, da ravno eno leto od začetka, ne? Ja, drži. Pred enim letom smo povabili ljudi in relativno hitro je na to pošto odgovorilo 1200 ljudi, kar je okrog 30% odziv, vendar želimo še pridobiti kandidate v raziskavo. Ja, rekli ste okrog 2000, ne, ja, se pravi. Tako da jih zelo vabimo, tiste, ki so dobili vabilo, in pa tiste, ki poslušate in veste, da je kdo dobil vabilo, da jih opozorite, da jim bo vzelo malo časa, bodo pa izvedli pomembne informacije o sebi. Torej, Mariborčani, v Ljubljani se je tudi začelo, pa greva k Ljubljani po klicu, zdaj le spet nekoga lepo pozdravljamo. Dobar dan, kdo je v naši družbi? Ja, pozdravljeni, Mirjana na tej strani. Dobre. Jaz bi imela pa mogoče eno pomembno informacijo. Pred kratkim sem se sama zdravila za to bakterijo Helicobacter. Je pa bilo tako, da so me dali na ta test na blato in potem tudi na ureadihalni test, je pa bilo vse negativno. Potem pa sem si plačala sama gastroskopijo, pa se je pokazala, da je velika prisotnost te bakterije. Mogoče samo to, če lahko odgovorijo. Kako to, ne? Zakaj ti testi niso tako zanesljivi, ja? Zdaj, hvala lepa za vprašanje. Noben test, ki ga delamo, ni 100%. Test v blatu je relativno slabo
zanesljiv. Dihalni test pa je zelo zanesljiv, okrog 95%. Zdaj, točno zakaj pri vas ni pokazalo, kakšne so bile te okoliščine, vsaj na dihalnem testu, a ne? Ne bi znala jaz vam zdaj povedati, a ne? Ampak se dogaja. Noben od testov, ki jih delamo v medicini, ni 100%. A ne? Vsak ima neko omejitev. Se pravi, pri gastroskopiji se pa to zazna kako? Pri gastroskopiji se pa direktno vzame tekočino, no, kateri se dokazuje iz želodca, ne, kjer se dokazuje helikobakter. Ja, ja, zanimivo. Torej, rekla je poslušalka, tam pa je bilo veliko te bakterije. Skratka, se je lahko tudi pri testu kaj zalomilo. To je možno, ja. Lahko se zgodi. Ampak, kolikor je možno, imamo seveda pač to zanesljivost, upoštevamo. Je pa seveda tako, ljudje, ki imajo težave, kljub temu, da test ni pokazal nič, z težavami je treba sčasoma priti do gastroskopije, a ne? Nič ena, 512, 10, nič, nič. Lepo zdrav, dober dan, kdo je z nami? Dober dan, Marija iz Gorenjske. Ja, gospa Marija, utišali boste, prosim, radijski sprejemnik, da vam bo in nam tudi lažje. Hvala. Lejte, samo tole me je začudilo, ko je gospa doktor rekla, da tile, ki bodo zdaj le testirani in če se bo izkazalo, da bakterije nimajo, so lahko mirni, če po svoje povem, da jo verjetno ne bodo imeli. Jaz imam namreč drugačno izkušnjo, zaradi nekak takih in drugačnih težav želodcem sem šla na gastroskopijo tam pri enih 50-ih letih in odkrili so mi to bakterijo. Potem sem jo zdravila z to kombinacijo antibiotikov. Kasneje, čez kakšnih 6 let, šla tudi na ta dihalni test, potem in je bilo negativno. Čez kakšnih 6 let sem bila pa iz enih drugih razlogov v bolnišnici, pa so naredili tudi tole testiranje z blatom in so mi to bakterijo ponovno odkrili. Ja. Sem spet delala to kuro. No, vprašanje moje pa je, ali zdaj je verjetnost, da se bo stvar še ponovila, a človek lahko računa, Da bo pa zdaj mir. Ja, hvala lepa, gospa Marija, za vprašanje. Mislim, da bo pri vas še kar potrebna previdnost. Zelo malo možnosti je, da ste se vi ponovno okužila, oziroma skoraj nič možnosti, da ste ponovno okužila se, ampak velika verjetnost je, da je bakterija se s terapijo toliko zmanjšala, toliko izginila, da ni bila več zaznavna, se nekje potuhnila, bi rekli, in potem v nekih okoliščinah spet se začela razmnoževati. To je opisano kot bolj verjetno, da se dogaja, kakor pa to, da bi se ponovno okužili. Se pravi, večja verjetnost, da ko enkrat bakterije res ni več, je, da je res ne bo tudi v prihodnje. Tako, ja. To je velika verjetnost. Uh-huh. Ampak nekaj procentov ljudi pa ima tako možnost in ker se je to pri gospe že enkrat zgodilo, je precej možno, da se bo še. Se pravi, kar lahko trdovratna ta bakterija, ja, ne gre z nekim, lahko je ne odstranimo takoj. Ja, je trdovratna. Zato se pa tudi učinek zdravljenja preverja z dihalnim testom, in se ponavlja. A ne? Če v nekaj procentih ljudi je treba zdravljenje ponoviti. Zdaj je z nami gospod Darko, ki ga lepo pozdravljamo. Nič ena, 512, 10, nič, nič. O, kako ja, ste prijazni. Izvolite, izvolite. A bi šel mečken v jeter. Ste že, gospod Darko, izvolite. A sem že. Kar povejte. Lepa vam za prijaznost, najboljši ste pa dobro strokovnjak in malo. Hvala, kar povejte. Pri meni je, recimo, so šipteri fasado delali pred leti, ne? Pa so rekli, mi vsako jutro, kakšno pranje zob, šilce žganja, ampak ne več kaj ne štamprle, pa cel da nič. In to uničuje to bakterijo.
Alkohol res uničuje ali je to bla bla? Nič ne uničuje. Nič ne uničuje alkohol. Alkohol je še malo dodaten dejavnik, ki še omogoča boljše okolje za to, da se bakterija boljše dela škodo. Celo, če rečemo po domače, boli paše, če je nekaj alkohola v želodcu. Da ne bo pomote, jaz od novega leta posebno post nisem poskusil alkohola, tako da, da ne bo kakšne pomote. Hvala. No, potem hvala gospod Darko, hvala. Se pravi, manj možnosti, da ste naredili ugodno okolje za njo. Ja, to so te dejavniki, ki delujejo tudi na druge dele prebavila. Ne? Tako alkohol, kajenje, zelo procesirana hrana, to so podporni dejavniki pri nastanku raka želodca tudi, ne? In če potem zraven pridružimo še to bakterijo, o kateri govorimo, je lahko... Ki je glavna. Ki je glavna. Ja. Še v Šentjur gremo. Gospod Ivan, lepo zdrav. Dobro jutro. Dobro jutro. Povejte. Jaz bi sam delil ena izkušnjo. Žena je zbolela pred leti, ne vem, več kot 5 let nazaj, je imela težave, tiščali v žlički, napihnjenost. Šla je na pregled, imela je precej visoko to stopno bakterije in je zdravnik rekel, da bi bilo smiselno, če bi se šel še jaz testirati. In sem šel na test in je tudi meni pokazal po tej stopni ne dvakrat manjš vrednost, kakor pa je imela ona. In potem je dobila te antibiotike, zdravila se je z antibiotiki in jaz precej te antibiotiki izčrpali. Jaz sem pa, zdaj ne delam reklame, ampak jaz sem pa isto čas, ko se ona z antibiotiki zdravila, sem pa pil konopljin čaj. In ko smo šla na test, je imela ona vrednost negativno, jaz sem imel pa na tej spodnji meji, ko še ni alarm, ampak je pa že zaznavno, da se pravi, je padlo, ne pa tukaj hitro, kot pa z antibiotiki. V bistvu sam se govori, kako se da z zdravili, pa z antibiotiki, nič se pa ne pove, kako se da pa tudi z zelišči to preprečvati. Dobro. To, hvala. Hvala lepa. Zdaj, okrog zelišč imamo seveda veliko pričevanj nekih, a ne, zelo malo pa trdnih znanstvenih dokazov. Zato mi, ki smo nekako uradna medicina, ne moremo tega zagovarjati. Ne. Nimamo, bi se reklo, raziskav na vzorcih z primeri kontrole, da bi lahko to trdili. Je pa za veliko stvari, a ne, ljudje povejo, da so jim pomagale, a ne, koristile. Ampak zdaj v tem primeru smo bakterijo mogoče zaradi pač nečesa znižali, morda zaradi nekega režima prehrane, vendar ni bila zazdravljena. Ne. Če jo je še vedno test zaznal tudi malo, je še vedno tam. Ne. Ja, očitno ne gre tako preprosto, kot smo slišali že prej, tudi z antibiotikom se lahko samo skrije oziroma zmanjša, pa se spet pojavi, skratka, ni je trdovratna bakterija. Trdovratna bakterija, tako. Ja, zdaj le smo prišli že skoraj do konca, pa bi zato ta konec izkoristila še zato, da spregovorite o namenih, o ciljih tega testiranja, ki naj bi pripeljalo morda, pa me popravite, do nekega programa, kot ga že poznamo pri Svitu, projektu Svit. To je namen raziskave. O tem, kako, koliko je helikobakter okužbe, kako bo delovalo zdravljenje, kako se bodo ljudje odzvali, vemo zelo malo. Zato smo nastavili tako raziskavo, da bomo dobili veliko odgovorov na to, ki nam bodo pomagali, nam pa Svetovni zdravstveni organizaciji, ki je vključena projekt z svojo agencijo za raziskovanje raka, svetovati, kako organizirati neke preventivne stvari, da bomo zmanjšali to breme raka. Tako da
te ugotovitve bodo ključne za smernice v Evropi in svetu. Uh-huh. Ne gre čez noč, samo ta pilotni projekt bo trajal do kdaj? V zdravstvenem domu Ljubljana bomo zaključili februarja 2026. In potem bo sledilo? Potem bo sledilo precej analiz. Sodeluje veliko držav, kjer bomo, Slovenija vodi raziskavo metodološko še v 6 državah, tako da od tam bomo tudi dobili njihove rezultate. Strokovnjaki bojo to pogledali, ugotovili, kaj bi bilo najboljše narediti, ker seveda druga varianta je pa, da se kasneje gleda ljudi z gastroskopijo, kar recimo delajo na Japonskem. Kjer je tega raka veliko, ste rekli? Kjer je tega raka ogromno. Uh-huh. In se potem tam iščejo seveda predrakave spremembe in zdravijo. Tako da nekaj teh možnosti, te preventive je in to se bo presojalo, kaj je najboljše, kaj bi bilo za Slovenijo primerno. Pri helikobakter se zadeve lotimo zelo na začetku. A ne? Če pozdravimo helikobakter, smo preprečili, da bi se rak začel razvijati. Ne? Tako da to je zelo na začetku, prava preventiva. Vse te možnosti se bodo premislili. Je treba pretehtati in zbrati potem tisto, ki bo najbolj učinkovita. Ne? Tako. Še zadnji klic bomo sprejeli. Gospa Ivanka, dobro jutro, dobro dan, izvolite. Dobar dan. Imela bi samo vprašanje glede teh krvnih preiskav, kje vidiš, ali je bakterija helikobakter prisotna. Jaz imam namreč čista le svež. Izvid. Ja, dobro. Ja, in zdaj ne vem. Ne vem, če boste tam videli. Moram vas razočarati. Trenutno se ta raziskava, preiskava rutinsko ne dela iz krvi. Tako da na vašem izvidu tega ni. Se pravi, preiskavo je treba posebej naročiti, to ni niti preiskava, ki bi se delala v zdravstvenih domovih do zdaj. Tako da na vašem izvidu tega ni. No, ker imam kar nekaj tih biokemijskih rezultatov. Pa vas je zanimalo, če bi tam našli tudi to. Ne? Ja, če bi se tam prečitati. Ja. Sej, verjetno, hvala lepa, gospa Ivanka, je vprašanje na mestu, zakaj pa ne bi uvrstili te med, recimo, rutinske. To je ideja, a ne? To je ideja. Če se bo država za to odločila, bi to bilo idealno uvrstiti v preventivni pregled, ki se dela pri 30. letu. Tako da, To, stroškovna plat verjetno tudi... Ja, ta test iz krvi je podoben, kot se je delal za COVID, tako da to je tudi ta rang cenovni. Ampak tudi pri presejalnih testih gre za to, da na koncu, ko se potegne črta, je strošek manjši kot pa seveda zdravljenje. Tako, to je ključno, a ne? Tako da so te analize, strošek, učinek, ključne za to, da se potem država odloči, da ali si se tako stvar uvrsti v nekaj, kar se ljudem omogoč, ponudi v sklopu zavarovanja. In v celoten sistem zdravstva. Samo še za sklep, projekt Svit je zelo uspešen, seveda traja že vrsto let. Kako bo s tem, torej testiranjem na helikobakter, bomo seveda videli. Ampak prele sva govorila, kakšen je bil odziv pri v prvem letu, pri Svitu in v primerjavi zdaj z vašim po prvem letu? V programu Smit, ki smo ga začeli leta 2009, je bilo prvo leto 36% odzivnost. Uh-huh.
Tako da zdaj smo v mlajši populaciji, nekje blizu 30% odzivnosti, tako da je to precej primerljivo. Kar seveda sploh ni slabo in še enkrat ob koncu res vabilo vsem, ki poslušate, ki ste dobili ali poznate koga, da je dobil to vabilo, naj se preprosto odzove. Tako. Nekaj bo moral se oglasiti v zdravstveni dom, vendar bo kar precej izvedel o svojem zdravju. Nekaj, kar se splača. Hvala lepa, primari Tatjana Kofol-Bric, za vašo pripravljenost, za pojasnila, ki so verjetno tudi v dobro vse populacije. Več, ko vemo, bolje se lahko odločimo. Ja, eden od ciljev projekta je vsekakor tudi to, da mi vsi, kot pacienti in kot zdravstveni delavci, več izvemo o bakteriji, kaj povzroča in kako ukrepamo v zvezi z njo. Hvala lepa in uspešno delo pri projektu. Hvala vam. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.